Danes vam bom predstavil odlično kitaro za začetnike in vse ljubiteljske kitariste. Jaz sem Andrej iz Music Maxa, več sledi v nadaljevanju. Ok, zdaj smo slišali clean zvok, ki ga dobimo iz te kitare. Najprej nekaj osnovnih podatkov. Kitara je primerna za, tako sem že rekel, za vse začetnike, vse ljubitelje. Ima tri magnete, konfiguracija HSS, se pravi humbucker, single coil, single coil in five-way switch, kar pomeni, da lahko izbiramo med petimi različnimi zvoki. Sedaj smo slišali clean, premore pa tudi odličen overdrive. Je bila AIB10 od Flyta. Za več stvari se lahko obiščete našo spletno stran www.musicmax.si ali pa nas obiščete v naši trgovini.